Prihajam iz gozdarskega sektora sklada, ki zaposluje 24 gozdarskih strokovnjakov. Sektor vodi magister Stojan Rovan. Pomen državnih gozdov v Evropi je velik. Tako velik pomen ima imajo gozdovi, da so države ustanovile organizacije, ki gospodarijo prav z državnimi gozdovi. Pomen se bo še večal, z leti večal, zaradi različnih funkcij, ki upravljajo državni gozdovi. Sklad je certifikat za državne gozdove prejel leta 2007. 2010 smo prejeli certifikat za zasebne gozdove, za naše koncesionarje sklada in takrat smo se tudi odločili, da bomo vstopili v lesno verigo. To je bilo odločitev vodstva sklada, ki se je izkazala za pravilno. Kakšen je pomen lesne verige? Pomen je v tem, da se skozi vse dejavnike, ki sodelujejo v slovenskem gozdarstvu in lesarstvu, ustvari povezava, se pravi od lastnika gozda, lesnega trgovca, predelovalca lesa, lesne žage do prodajne police. Vkolikor je veriga pretrgana, certifikat pomena praktično nima. Saj naslednji členi verige lesa po to oznako ne more več prodajati. Pomen je tudi širši. Gre za dobro podobo države, ki ima gozdove certificirane, gre za dobro podobo podjetja in prepoznavnost v svetu. Slovenski državni gozdovi, ki so bili certificirani prvi, preko zasebni gozdovi, so bili odskočna deska ali pa je sedanje stanje logično delovanje tega. Zato smo na skladu posebej ponosni, da so nam podjetje izkazala to zaupanje. Do sedaj se je skladovi schemi za gozdove priključili so se štirje gozdove veleposestniki. Vsak posestnik ima zaposlen tudi svojega gozdarja, kar nekaj pove o resnosti proizvodnje. In tudi zasebna podjetja, ki so nam pridružila, so izkazala veliko mero zaupanja. Saj danes vemo, da v poslovnem svetu, vkolikor zaupanja ni, posli ne tečejo. Zaradi vsega navedenega smo na skladu veseli, da nam je ta projekt uspel in moram podariti, da smo imeli od začetka do konca popolno in brezpogojno podporo direktorja sklada gospe Šimkove. To je vse, hvala lepa.